Dnevi elektrotehnike potekajo od leta 2003 in vsako leto se ponavljajo. Moramo reči, da smo zelo zadovoljni. Kaj pa vzrok bil za organizacijo Dnevi elektrotehnike? Kot veste, na tehničnih fakultetah pada vpis in zato smo videli, da moramo na nek način promovirati študij elektrotehnike. Ker nekateri, ki so bili kot dijaki oziroma učenci na prvih dneh elektrotehnike, so se vpisali na našo fakulteto. Nekaj takih primerov je. In smo uspešni. Naš osnovni namen, ko smo začeli s tem, je bil, da v muzeju poleg zgodovinskih eksponatov, ki jih hranimo, prikažemo tudi sodobne trende v znanosti in tako se je porodila ideja, da se za en teden pokažejo razni eksperimenti, ki jih izvajajo raziskovalci na fakultetah, nekateri se uporabljajo tudi v pedagoške namene, predvsem pa, da pokažemo, kam gre razvoj tehnike in znanosti v današnjem času. Zdi se mi v redu, lahko veliko se naučiš novega, tako da pomagam, da je fajn, no. Ja, da lahko z računalnikom v bistvu neko barvo zamenjaš iz nekim ozadjem, da si, ne vem, v naravi oziroma tako zanimiv. Dnevi elektrotehnike so v bistvu dobra zamisel, ker si lahko predstavljaš, kaj se dogaja na televiziji, pa ker nikoli pač ne veš, kaj točno je. Mi je zelo zanimivo. Pripeljemo učence na dneve elektrotehnike, sicer so to učenci 8. razreda, čeprav se pri pouku še ne učijo elektriki, se nam pa zdi, da jim to v življenju zelo koristi in drugo leto, ko se vpisujejo naprej, je pač tudi neka motivacija, da pač se znajo prav usmeriti, ker jim pa res to v življenju, ne vsakodnevno življenje sicer to lahko zelo veliko pomeni, je prav pač, da jim damo en ta prvi stik z elektriko na en tak način. Ja, demonstratori so predvsem naši študenti. Jaz mislim, da pač radi pridejo sem v bistro, ker ne samo, da imajo tako stik s svojimi mlajšimi kolegi, ampak se preko teh demonstracij tudi sami kaj novega naučijo, spoznajo tudi širše področja elektrotehnike, spoznajo se s svojimi kolegi, ki jih mogoče na fakulteti ne srečajo in mislim, da pač odnesejo tudi sami nekaj pozitivnih stvari iz tega. Ja, se mi zdi, da je to super priložnost, pač, da jim mehem bolj predstavimo, kaj delamo, kaj vse je. Ker ne vem, pač, ker sem se jaz odločila za študij, sem pač ja, jaz sem šla zaradi robotike, ker so se mi zdeli robotki luštni, pa ker sem vedela, kako, da bi kaj naredila, pač mogoče kakšni ti haptični roboti, pa to nisem pa poznala nič kaj drugih področja, ne? Tako da se mi zdi to zelo dobra priložnost, da spoznajo mehan boljše.